Kmetijo Jazbec najdete 5 km nad Sevnico v zaselku Drožanje. Kmet Jernej Jazbec je mladi prevzemnik, ki je pri 24 letih s pomočjo sredstev Evropske unije posestvo prevzel od očeta. Dobro povezana družina še vedno sodeluje pri vseh opravilih, glavna dejavnost pa je pitanje bikov. Pred 2 letoma so zgradili nov hlev, v katerem je danes 120 glav živine. Bike pitajo za stalnega odjemalca kmetijsko zadrugo Sevnica, s katero je že 40 letja sodeloval Jernejev oče. Njihovih bikov je le 10. Na kmetiji imajo tudi kokoši, Jernejeva mama Majda pa ima na kmetiji dopolnilno dejavnost peke kruha in peciva. Delo na kmetiji ste pravzaprav povzeli po očetu in to tudi s pomočjo evropskih sredstev, kot mladi prevzemnik. Da. Kmetijo sem prevzel leta 18 kot mladi prevzemnik. Oče je šel v pokoj in mi je kmetijo predal. Vaša glavna dejavnost je? Naša glavna dejavnost je pitanje bikov. Trenutno jih pitamo 120, kapacitete pa imamo do 135. Vaš glavni odjemalec je kmetijska zadruga že vrsto let. Tako je. Kako tudi konkurirate s tem, da je vaše meso kakovostno? Kakovost mesa konkuriramo z odlično pridelano hrano, kakovostno hrano, kot je silaže, koruzne silaže, travne silaže, koruzni šrot. Omenili ste, da je tudi zelo pomemben red tudi za bike. Red krmljenja ob isti uri vsak dan, potem pa nov hlev je pripomogel tudi pri večjih prirastkih, ker se lažje gibljajo, bolj udobno in to. Vaše meso ima tudi oznako izbrana kakovost. Tako je. Skupaj z zadrugo, ali kako ste pridobili? Povezali smo se z kmečko zadrugo Sevnica in smo tudi izbrano kakovost tam pridobili in imamo s tem tudi zagotovljen odkup. Bike dobimo tudi upitanje od njih, tako da imamo odkup 100% zagotovljen. Na kmetiji pomagajo vsi od prvega do zadnjega, poleg mesa pa se vaša mama ukvarja še z eno drugo dejavnostjo. Tako, mama ima dopolnilno dejavnost, peko kruha, potic na domu, izdelke tržimo na tržnici Sevnica ter v trgovine kmečke zadruge Sevnica. Pred kratkim ste omenili tudi, da ste prenovili hlev. Zakaj so potem boljši pogoji? Prej ste omenili zračnost. Kaj še vse pomeni za kakovost potem mesa? Svetlost, zračnost ter večji boksi. Večji boksi, več imajo prostora za gibanje in tako so se rezultati pokazali. Poleg bikov pa so na vaši kmetiji doma tudi kokoši. In prav zaradi njih ste, kako naj rečem, vzpostavili eno inovacijo in sicer prvo v Sloveniji. Tako je. Postavili smo jajcemat. To pomeni avtomat, ki je v centru Sevnice in so dostopna jajca 24 ur na dan. In po parih letih zdaj se je to zelo prijelo in odprli smo lansko leto v Krškem, ki se še uvaja, ampak načeloma bo najbrž tudi steklo. Če se vrneva čisto na začetek, kot prevzemnik na kmetiji ste dobili tudi sredstva s strani Evropske unije. Pri čem so vam pomagala ta sredstva oziroma kaj ste s temi sredstvi na novo pridobili? Dobili smo sredstva, ki so bila izplačana v 2 obrokih. En obrok takoj po odločbi, en obrok potem, ko se je cilj izpolnil. Pomagali so pri nakupu strojev, naprimer jaz sem kupil kosilnico, pluge. Poleg tega, da ste se vključili v ta projekt oziroma postali prevzemnik, ste se morali vključiti tudi v en digitalni program. Tako, ki se imenuje Faden.
S tem se vodi pridelana krma, poraba krme, potem koliko jo prodaš, če jo staleš živali po mesecih. Poleg tega digitalnega programa pa uporabljate tudi Volos. Tako Kaj je to? Volos uporabljam, to je register živali, da ne rabim prihode nositi na postajo pač za preglasitve, si to uredim doma sam, ter za novorojena teljeta ali bilo kaj si pač urediš sam doma. Sicer omenila sva, da največ pravzaprav prodate kar v kmetijsko zadrugo, seveda pa je pomembna tudi cena in za ceno je potrebna zagotovljena kakovost. Kako zagotovite oziroma kako si izborite ceno, s katero ste lahko potem naprej delujete? Ceno si izborimo s kakovostjo mesa, kar je že znano, da imamo kakovostno meso. Kakovostno meso pride pa predvsem z dobro hrano, krmo. Razmišljate tudi o kakšnih obnovljivih virih? Ja, razmišljamo o elektriki, ali za samo oskrbno elektrarno, ali celo, da bi prodajali. Sicer še ni še, ampak razmišljamo pa kar v tej smeri, da bi izkoristili te strehe, ki so na sončni legi. Kmetija je tudi lepo urejena, tudi navzven. Poskrbite vi, vaša partnerka? Ja, za urejanje okolice pa vsi skrbimo, smo pa vsi nekako navadili se, da mora biti urejen, ko prideš do hiše. V prihodnosti si pri Jazbecovih želijo dobrega sodelovanja z lokalnimi ponudniki, Jernej pa se je vključil tudi v lokalno pisarno Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, kjer bi rad aktivno sodeloval pri oblikovanju kmetijske politike v Sloveniji.